Dobro došli Troll Gang u nov video, brat moj. Kukar ste vidjeli po naslovu, kupu sam si končno, res končno, nov auto model. Ta video je poseben video za me, čustva ratuje majke mi, slopa kad vidim auto. Če ta video zbere 6000 lajkov, pa kupam Porschea. Evo ga, to je to. Tako da gremo pogledat, kjer auto sam si kupil. Akcija. Evo ga, če sem nabavil že najbolj udoben auto, sem moral tudi nabaviti najbolj udobno ležišče v outlet ležišč. Tako da stopite z mano, da vam pokažem čar vrhunskega spanca. Ajmo. Pejte zdaj takoj dol v opiske link in si privoščite najbolj hot jogi, dokler so toliko nerealno nizke cene. Mi se pa nazaj vrnemo v video, jaz grem pa spat. Fuck! Ne, realno, friend. Končno sem dočakal ta dan in ključ imam tle. Tako da, gremo pogledat, brat moj. Da ne bilo vas, ne bilo tega avta. Zaradi tega, troll. For life, brat moja, razumeš? Ma, led luči, razumeš, spredi, zadi, noter, brat, kjer ko pogledaš ledice, so veš, le to masko, friend, le to masko. Buras, koliko to bolano zgleda! Ok, naslednja stvar so tele bad boyske, friend, bolane AMG feltne. Jaz sem pozabil povedati, kjer auto je to v bistvu. To je CLA, Mercedes CLA AMG Look, letnik 2020. S polno opremo, znači od opreme je vse noter. Koliko je lep zadnji del, majke mi, lej to, friend. Ne, realno, lejte zdaj, kaj je najboljši del. Z gumbom držiš. Oh, že, friend! 26 litrov prostora ima tlej noter, lej to, friend, lej. Vse gre noter, lej, jakna, brez problema. Lej to pa še ostane, ful velik placar. In se zapre. Ko hudo stane, zdaj, če držim vrečke, razumeš? Zdaj, ne vem, Troll Gang mrč, če držim ovo, ono sem tako kliknem in odpre se. Zdaj pa najboljši del tega avta je notranjost. Kot prvo, zici so nerealni, te AMG zici, brata, razumeš, Alcantara. Nisem nek poznavalec avtov, ampak vem, da je nafilan s polno opremo, znači govorimo, gretje volana, hlajenje volana, grete sedežev, hlajenje sedežev, brata, vse, karko pomisliš, razumeš? Tle noter v te predalu, a veš, odpreš ta predal in noter pač daš drva in pol zakuraš drva in toliko bolj začne pol še greti. A ključ spoh ne rabiš dati noter, razumeš, laga, pustiš kjer ko hočeš. Itak avtomatik, valda, brez avtomatika ni fore. Predalov je kakor hočeš, razumeš, tle imaš za pijače, tle imaš za ne vem kakšne stvari, razumeš, kokain pa te variante, razumeš, lahko tukaj noter skriješ. Tako da vse imaš, vse imaš. Ambijent, ta avto ima najlepši možen ambijent, le ko se lučke tle pržgejo, pa da ne govorimo o ekranu, brat moj, razumeš, ekran je nerealen, le to, le to. Gde mi sonce. I kaj še najboljši del? Lah je ta varijanta, razumeš, po noči da gledam, a veš kako dež pada na mene, ali pa odpre se cela streha. In je fucking insane, brat. Da sar! Da! Sorry, zdaj je ful močno sonce, tako da... U, lej, glih, Rijane me kliče. Top, dej snemi, snemi. Kaj se še kar sončkaj pre? Evo ga, zdaj se glih pelemo, s piksno smo vzela opremo. Kad te pokličem, bod z rajom v zuni, pa gremo na slikanje, prav? Kdaj bo to približno? To bo 20 minut, kse te jaz pokliče mene 10 minut prej, okej? Tako da se pripravite z rajom, pa pridemo, pa naredimo najbolj luškane slikce ever. Kaj da ga oblečem? Ne vem, obleč karkol. Obleč karkol, ajd, ajd, evo, zdaj bomo hitro bomo. Evo, glih, Rijani sem rekel, da sem pripravil, noben ne ve, da sem kupil avto. Se pravi, zdaj bom vse presenetil, da sem kupil avto. Noben nima pojma, niti družina, niti vi, Troll Gang, se vi ste isto moja družina. Noben ne ve za ta avto, tako da zdaj gremo pa presenetati vse moje prijatelje in moja družina, vse. In pa seveda tudi vi, Troll Gang, tudi vas sem presenetil s tem. Priznajte, stisnite te like in ne pozabiti subscribe. Gremo do 100 jurjev, brat. Evo ga, zdaj smo tle doma. Zdaj bom poklical Rijano, da prije ven. In jo bomo presenetali. A dej, no! Zdaj mi je vse jasno, zakaj te ni. Maks uro pa pol. 3 ure. Oh my god.
Letel sem že enega komarca v boku, je hiter avto. Oj, ko si me. In zakaj mi nisi hotel nič povedati? Ja, skrivnost, nekaj. In meni je bilo čudno, on vedno kamorkoli gre obleče trenerko, ko se dobi s Pixel. On danes obleko džins hlače. In meni je čudno, jaz njemu pravim, ti si obleko džins hlače, pa se cel neki... Le ženske, majke ti, svega ti. Poglej to, brat. Ženske. Model nikoli ne ulaj. Ne zajbavi se ženska. Paše ti, paše ti. Sem škoda, kaj... A mi paše? Sem škoda, kaj ga nam še kol furala. Zdaj pa gremo do starcev, presenetati starce, presenetati Dareta. Kaj praviš, kakšen ti avto je, dober? Karen avto model, ti si Karen. Brat, ti se preveč se drugo z Darkotom, majkem. Se pravi, to je volan, tako ja prim volan, tukaj je to. Brn, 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 brn. Lej, potrob. Podmakam se! Pej dol z ceste! Tako, rečemo buraz. Kdo hoče biti v videu? Ja! Ajde. Tri, štiri, zdaj! Tri! Ok, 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 troll gangeri so posod, brat. Joj, pero, pero, pero. Jaz sem tukaj troll stanoval. Kaj vraš? Skupi avto, ne? Pač rekel. Full grd. Full grd je. Misla, so res stanovanje. Kaj vraš, eh? Dobar, eh? Kaj vraš? Kar ne verjame. Kar ne... Brat, ne verjame, da se kupo prav, se res kupar se zajebaš. To ni fair. Raj mi zmer prevzame pozornost, majke mi. Model, a ne opaziš nov avto pred sabo, mogoče? Ja. Piksam, upam, da veš, da vi to opet ne bote smeli objaviti. To upam, da veš. Bo, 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 bo. Moj brat Revil, pa še avto nov, brat moj. Pa dobro, zakaj vi snemate? Kaj je z vami? Ne razumem pač. Zaradi tega, ker to je YouTube live, ne? Pozabi se subscribe in like. A kako je bilo keša? 40.000 evrov. AMG, oprema. Pikšno, ko ti je čovjek, brad? Ne pozabi, Pavla, Dare Martix na Instagram. Ja, hudje, ja, čestite, ja, hudje, pizda. Evo nas pred filetu, u Škofji Loki. Zdaj ga bomo še njega presenetil, da vidim kaj bo rekao njegova reakcija, mi zanima. Ne, meni se zdijem nekaj čumil. Tengu, brad. No, vzem si, jakva, a? Prvo zdaj si, meni se zdjelo, kar on... Volan? Kva dela YouTube, stara? Od dan sem jaz tisto daily vlogi začnem. U četrtak vlog? Ja, zdaj daily, zdaj bi vsak četrtak. Da, če brez leto, gre malo, malo, malo živica, a? Pa je bravo, bilet. Volan. Modele, skrival sem, znači, auto... 5 dni nazaj smo ga vzeli, ampak ni bilo tablce, svi v tablce. Trol, ja. Ja, trol. In jaz tu na tablce pa naročilo in pol treba skrivati vsem, no vemo ni... Novad jaz vem vse prvo i zadnjem. Pa presenetil sem Potra, Dareta, Arijano, vse sem presenetil. Arijano tudi ne vedela. Noben je vedel, noben. Noben, ful. Ja, ful dobro, nekaj mi res. Čestitamo, no. Hvala, brat, hvala. Joj! Kam gremo, brat? Ne vem, kaj už... Da gremo, zdaj se osvedaš in gremo, mi smo te zdaj v bistvu... Ajmo, ajmo, let's go. Zdaj pa nema, da bomo delo. Še ne zdaj. Mislim, da je golfer. Až ga kako ti? Ja! Boa, kurva. Kaj ga bomo snemo? Da te služ, spomni se tabomce. Spomni se skonto. To se gre, ja. To je pa brutala. Brutala. Jaz sam nisam skonto, kva je ta kamera? Sve gleda, gleda je bravo, snijem, snijem, a vidim zrat. Uvijek, čak da gledam notar. A, budalija. Komču na dekmi kusod. Ja, ja, ja. Brat, sam kao šabu za ribice, razumeš? Pogu rano. Ja, vidiš. Nisam, spoh, nisam. Tako da zdaj gremo do sledge, ajmo. Ajmo. Služanje, brat. Ti jesi sledge? Dobar. Ko je neki? Dej, množi se, ti kad je mora zbog to kamera. Dej, nočno, ko ti snimaš? Oh, shit! Ne zajebavaš? Ne! Fuck, brat! Ne me jebe, daj makam se tisto kamero. Wow! Dobar, ja? Kero kurčenje, model! Ne me jebat! Aj, dobar! Fule, ja, gledaj to. Adio. Sika. Kero notranje smo, model. Arkantarca, puno prema. A volan je najjači, gledaj to kero volan. Ja, ja.
Evo ga Trollgang, konc videa tle. Res bi se rad zahvalil iz srca vsem vam, Trollgang. Brez vas nič od tega ne bi bilo mogoče, ne bi mogel imeti avta. Live, ki ste mi ga vi naredili, Trollgang, sem kot muc si zmer želel tak live. In zaradi vas se vse to zgodili. Evo ga, jaz sem velik razlog, da lahko en debil doseže vse te stvari. S pomočjo seveda publike in s pomočjo communityja. In jaz sem najjači community tle pojem v celi Sloveniji. Tako da stisnite subscribe in gremo do 100,000 štale Trollgang. Let's go, baby! Mamo srd presežam, stari moj, nerealni ste Trollgang. Let's go, baby! Ne pozabite stisniti like. Aj, čao!